začnemo s prvo smejalno vajo. In sicer, če ima kdo slučajno še kakršne koli črne misli ali pa, ne vem, kakšne omejitve v glavi, kaj zdaj mi tle delamo, joj, če bi nas kdo gledal. Zdaj, povlečemo skozi ušesa tako mentalno nitko. Si predstavljamo? Zdaj jo povlečemo čez ušesa. In zdaj? Okay. In gremo do osebe, drug do drugega, se pogledamo v očke in probamo vse te misli negativne naše sčistiti s pomočjo smeha. In tole, Thank you.